Čas je za pravljico. Pa ne samo eno, niti dve, ampak kar tri. Kratke, slovenske ljudske. Iz knjige 300 zajcev. Najlepše slovenske ljudske pravljice iz zapuščine Milka Matičetovega je izbrala Anja Štefan. Ženica in muha. Nekoč je živela ženica. Imela je majhno kokoško in ta kokoška je znesla majhno, majhno jajčece. Potem je ženica skuhala majhno polentico in naredila majhno, majhno frtalčko. Položila ju je na okno, da se pohladita. Takrat pa je priletela muha in pojedla vso polentico in vso frtalčko. Ženica je rekla: "Kaj naj storim?" Bila je čisto obupana. Potem pa se je odločila in je šla na urad gospodu sodniku, da se pritoži. "Muha mi je pojedla frtalčko in polentico," je rekla. "Kaj mi je storiti?" Gospod je bil pameten. Dal je šibo in je rekel: "Prvo muho, ki jo vidiš, mahni s tole šibo." Ravno takrat pa je sedla muha gospodu na nos. Ženička je udarila, kolikor je mogla. Gospod pa je rekel samo še: "Ov!" In je ženičko nagnal. Oslova jajca. Je bil nek korošec, ki je vozil buče s polja. Poln voz jih je naložil. Ka sreča pa tak človek, ki je bil malo neumen. Pravi: "No, očka, kaj pa vi tu peljete?" "Ja," pravi oni, "to so pa oslova jajca." "Oslova jajca? Tega pa še nisem slišal, da bi osel imel jajca." "Ja, boste pa zdaj slišali," pravi kmet. "Iz tega jajca se izvali osliček. Tak, ta mladi." "Osliček?" se začudi oni. "O, sakramiš! Pa bi vi prodali meni eno tako jajce?" "Ja, jaz ga že prodam," je rekel kmet. "Samo precej drago je." No, sta poravnala za tisto jajce, potem pa ta neumni vpraša: "Ja, kako se mora pa tole valiti?" "Ja," pravi oni, "to greš pa gor ob breg, pa sedeš nanj, pa moraš tako dolgo sedeti, da se osliček izvali." "Seveda," pravi, "ko že nekaj časa sediš, ga moraš pa tudi malo obrniti, drugače ne bo dobro, se bo kak spaček izvalil. Bo pa tak, da ne bo oslu podoben." "Dobro, kupi jajce, gre domov z njim. Sede v breg, precej strmo je bilo, pa sedi.
fajfo nabaše, kadi, sedi. Se pa spomni, da bi moral jajce obrniti. Seveda, ko bučo premakne, pa buča zdrsne in gre po bregu, gre, on pa gleda, kam ta buča leti. Spodaj je bil pa leskov grm in ravno pred grmom štor. Star, ampak še trd drugače. Buča tresk v štor, na vse konce je letela. V grmu je pa zajček spal. Pa ravno na zajca pade kos buče. Zajček po konci, za žive in mrtve jo je ucvrl tam po polju. Ta je pa vpil za njim. Hej, hej, počakaj, ja, jaz sem tvoj ati. In je verjel, da mu je všel osliček. Živel je mož, ki je imel majhnega psička. Tako majhnega, da ga ni bilo mogoče videti. In ta psiček je imel majhen repek. Tak repek, da ga ni bilo moč niti prijeti. Če bi imel psiček daljši rep, bi bila tudi naša pravljica daljša. Tako pa je majhna kot repek. Se je že končala.